Kaj bi vi priporočili slovenskim IKT firmam, ki vstopajo ali želijo vstopiti na ruski trg? Ja, definitivno bi priporočil, da ne se ne bojijo tega trga, čeprav je to največja država na svetu, zato ker se z informacijsko revolucijo, če tako rečemo, vsak dan je več možnosti odprtih. Priporočil bi pa še to, da čez noč uspeha ne bo, da vsekakor je treba pričakovati, da se prvi posli večji sklenijo ne prej kot v enem letu. Kako pa je znanjem jezika? Tudi mlajše generacije še vedno malo zaostajajo z angleščino, tako da priporočal bi seveda v prvi vrsti ruski jezik. Kaj bi vi svetovali slovenskim IKT podjetjem, ki se odločajo, da bi prodrli na turško tržišče? Ne samo tem, na splošno bi jim svetoval, ne bojo potrpežljivi, naj ne pozabijo, odkot prihajajo. Izkušnja življenja v Jugoslaviji je izjemno pomembna in to je strateška prednost vsakega, ki prihaja iz teh koncev na te turške trge. Kje so največje priložnosti? Ja, po tem, kar zdaj vidim, definitivno so tudi v IT-ju zelo, ker je Turčija država, ki teh segmentov ne razvija na najboljši način. Turčija je država, ki veliko kupuje. S tem, da dajo pa zdaj poudarka veliko na izobraževanje in pa na razvoj, ampak tisti del vmes, ko pa tega niso počeli, se jim pa pozna. In tle je pa Slovenija recimo izjemno velika priložnost za Turčijo, da tisti manjko nadomesti prav s tem.